Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Aleksandra Juk. Poslanec Breznik je obiskal Ukrajino. 6. oktober je svetovni dan cerebralne paralize. Lepo pozdravljeni. Franc Breznik je bil na solidarnostnem obisku Ukrajine, ki so se ga udeležili predsedniki parlamentarnih odborov za evropske zadeve držav članic Evropske unije in podpredsednik Evropskega parlamenta Otmar Karas. Po njegovih besedah ima Slovenija v Ukrajini velik moralni kapital, predvsem zaradi inicijative predsednika SDS Janeza Janše, ki je zaslužen za zgodovinski obisk Kijeva v najtežjem času. Ukrajinci trenutno branijo ne le svojo domovino, ampak od celotno Evropo pred imperijem zla, ki ga predstavlja Putinov režim, poudarja poslanec Franc Breznik. Lepo pozdravljeni, gospod Breznik. Lepo zdrav, dobro dan tudi vam. Glejte, prihajate iz Ukrajine. Kako ste pravzaprav tja odšli? Namreč ste član društva Kozak. Kaj to pomeni? In kakšen je bil vaš prvi vtis, ko ste se vozili po teh vojnih območjih? Najlepša hvala torej za vašo povabilo. Naj povem, da je Kozak združenje, ki združuje vse predsednike, vseh 27 Evropskih parlamentov, torej predsednike odbor za zadeve Evropske unije. Kozak daje pomembno parlamentarno dimenzijo vsakešnjem predsedovanju Evropskemu svetu, vsake države, zato ima na začetku in na koncu predsedovanja Kozak pomembne mitinge, sestanke in tako naprej. In tudi seje in konference. Torej, julija v času predsedovanja Češke smo imeli tako zvani mali Kozak, velik je na koncu predsedovanja, kjer smo, lahko bi rekel, z veliko večino sprejeli sklep, da gremo podpret, gremo na solidarnostni obisk skupaj z podpredsednikom Evropskega parlamenta, Otmarom Karasom, ki je tudi bil takrat prisoten na malem Kozaku. Torej, sklep je bil sprejet 10. julija v Pragi. Sama ekipa je bila oblikovana na maksimalno 10 oseb. Glede na hude varnostne razmere, še posebej, da smo prišli tja na dan, ko je bila razglasitev teh referendumov in aneksija, torej teh zasedenih ozemlj k Rusiji, so pa veljale še dodatno posebne varnostne torej, razmere in zaradi tega se tudi nekaj kolegic in kolegov tega ustrašilo. Torej, kolega Smoljnjak je bil vodja te ekipe, jaz sem bil en izmed inicijatorov tudi že v Pragi, tako da potem je nas približno 6 kolegov in kolegic odšlo skupaj z strokovno ekipo in podpredsednikom Evropskega parlamenta. Glejte, zdaj v Sloveniji poteka prav ta debata, ali naj bi Slovenija podprla vstop Ukrajine v zvezo NATO ali ne. Ministrica Fajonova je bolj naklonjena, da ne, ker naj bi to pa pravzaprav pomenilo začetek vojne. Zelo zanimivo je zadeva, ko politiki pridejo recimo na samo tako območje. Ne. Zdaj v tej sestavi Kozaka, kolega in kolegic je bil recimo kolega iz Luksemburga, ki je član socialistično-delavske stranke, lahko bi rekel zelo nekaj podobne usmerite, mogoče kot so slovenska levica. Poznamo stališča slovenske levice in torej jaz imel vidno presenečen ob tem, da je gospa zunanja ministrica se nekako ponujala, šla na nek obisk, čeprav da ni bil na tak visokem nivoju, kot je bil ta obisk. Torej, večina teh predstavnikov je ni želelo sprejeti, zavejali so se, kakšno je bilo njeno stališče. Ob prihodu, to je trojice, velik, zdaj že lahko beko simbolnega ali pa zgodovinskemu prihodu gospoda Janše in pa ostalih dveh predsednikov vlad takrat v Ukrajino, kjer se je lahko rekel pisala neka usoda Ukrajine, kjer je šlo za prvo solidarnostni obisk, ki je pa imel izredno močan vpliv na lobiranje znotraj evropskih držav in kjer se je ta lahko bi rekel, te sile, ki so zelo pomembno detektirale žrtve in zelo pomembno detektirale agresorja, torej prepoznale in dobesedno vso težišče dali v smer zaščite, predvsem žrtve, ki se bori za evropske vrednote in evropski način življenja in na drugi strani detektirale pravilno agresorja. Ne. Tako da obisk
gospoda Janše, Moravetske in filijale še danes odmeva kot simbolni zgodovinski obisk, ki se bo pisal v učbenikih. Nadaljevanje tega obiska na parlamentarne ali pa dodajanje parlamentarne dimenzije tega obiska bi bil prav ta obisk, torej predstavnika evropskih parlamentov in pa podpredsednika torej evropskega parlamenta. Tako da, zdaj, kaj je pomembno povdariti? Pomembno povdariti je, da ko smo tam, se strinjamo z vsem, vidimo to, te grozote, ki jih ta vojna počenja. Ljudje se morajo zavedati, da v Ukrajini poteka totalna vojna, da recimo jaz sem si pogledal, tudi vaši gledalci lahko videli nekaj posnetkov, ki smo jih naredili, torej drugi dan po tem obisku, jaz sem ostal še v okolici in v Kijevu še 1. Oktobra, torej ob smo si ogledali ta naselja, predvsem mladih družin, recimo to je pas 10 do 15 km izven Kijeva, to je grozota, to je uničeno, tu so zažgane deli mest in pa seveda tudi zelo podobno so zažgane tudi trgovine, bencinske črpalke, predtem pa so bile izropane. Zelo podoben kontekst vojne, kot je recimo bil v Sloveniji, kjer je logistika nekako ni sledila nekim napredajočim enotam ruskih vojakov, ne? In na koncu so ruski vojaki prišli in ropali, torej, da so se prihranili in da so preživeli tisti nekaj dni v tem, lahko bi rekel, zunanjem pasu pred Kijevom. Tako da, ko vidiš, ko si seznanjen z slikami, z dejstvi, da se izvaja nek začetek genocida, da poteka cela vrsta srebrnic v zasedenih območjih, da kršijo tako predvsem vse štiri haške konvencije z obema protokoloma in tudi ženevske konvencije, da mečejo kasetne bombe, da zažigajo z fosforjevimi napalmi, da recimo izvajajo velik pritiska na civilno prebivalstvo, da niso svete niti vozila, recimo reševalna vozila Rdečega križa, da jih napadajo. Ne? Kot vidite, zadnji projektili še po mojem obisku letijo predvsem na kolone civilistov, ki se nekoč umikajo z nekih delov v bolj varno območje, ne? In delujejo na popolnoma na civilno prebivalstvo. Potem, glejte, se sprašujem, kaj še nam preostane, da ne prepoznamo, da je Ukrajina v tem trenutku mora in stopi tudi v euroatlantsko povezavo. Torej, postopek za stop v Evropsko unijo se je začel, ne? Hiter postopek, seveda bomo morali kar nekaj teh stvari in tudi reformirati marsikateri del, ampak v tem trenutku je pomembno sporočilo slovenski, evropski in svetovni javnosti. Po mojem mnenju, po vsem tem, kar sem videl, mislim, da se zasluži tudi stop v euroatlantske povezave. Kaj pa se zgodi v tistem trenutku, ko recimo neka država, ki je v vojni stopil NATO? Potem pomeni, da je tudi NATO v trenutek mora reagirati. Ne, ni tako enostavno. Ni, glede, to je specifična situacija. Po vsej verjetnosti bodo to prepoznali. Pomembno je zdaj podpora. Ne? Postopek teče, da si polnopravni članic. Navadno, vkolikor si napaden, po moje ne moreš priti. Po moje bo stopili v NATO, ko bo zadeva, ko bo prišlo do nekega mirovnega procesa. Zaradi česa, ker potem, gledajte, potem bi šli vsi ven z NATO, ne? Potem bi vsak čakal, ko bo napaden, potem pa v sredi napada bi rekli, zdaj pa mi šli recimo v NATO, ne? Mi si zaslužimo, ne? Tako na takšen način ta euroatlantska povezava ne deluje, sveda je postopek, ampak pomembno je, da države, ki so ali pa članice NATO to prepoznajo in države članice dajo zeleno luč za začetek postopka. Ne? Tudi Slovenija je bila v postopku, bili smo zelo razočarani, kar nekaj let pred tem, ko smo že mislili, jaz sem bil takrat delal v slovenski vojski, ko nismo bili sprejeti v NATO in tako naprej, tudi ta postopek tudi teče. Je nekoliko krajši, kot je recimo postopek približevanja Evropske unije z vsemi odprtimi vprašanji, reformami, ki jih moja država narediti. Tako da, ampak v tem trenutku je to pomembno sporočilo. Mi moramo Ukrajini pomagati, predvsem vojaško, humanitarno, diplomatsko in politično. To so štiri nivoje, kjer ti ljudje potrebujejo pomoč. Če je nekdo okleva kot zunanja ministrica, potem naj ne hodi več nikoli prižigati sveč v Srebrenico, ker potem pomeni, da se ničesa nismo naučili. Prav tako Srebrenica in zločin v Srebrenico ni samo zločin Mladića, je tudi zločin politikov, ki tega niso prepoznali, ki so popuščali Miloševičemu režimu leta in leta, ne, in si zatiskali oči in iskali neke kompromisne rešitve. Z takim tipom vojne, kot jo izvaja Putin, z takim tipom vojne, jaz temu pravim, to je vojna imperija zla proti neki demokratični državi, glejte, tu več ni dobenih kompromisov. Še posebej ob dejstvo, da nam je minister za
obrambo, dejansko predstavo veliko verjetnost tudi napada z manjšim taktičnim atomskim orožjem na eno izmed, po vsej verjetnosti, na eno bolj praznih območij Ukrajine. In da je to tudi po mnenju mnogih zahodnih vojaških analitiki velika možnost ravno v tem času, ko se Putin nekako in mora priznati velik poraz na ukrajinskem, na ukrajinskih tleh. Kdo menite, da je kriv za sabotažo na plinu na Švedskem? Pravijo, da je to povezano s Putinom, z vojno z Ukrajino in tako naprej. Je zelo zanimivo. Obrambni minister je povedal ravno to, tudi ta primer. Sam je ljubiteljski potaplač. Povedal je, da imajo celo vrsto posnetkov ladi in podmornic ruske, ki so na tem območju že bile pred nekaj meseci. Po vsej verjetnosti je eksploziv bil nastavljen, morda že celo pred samo agresijo torej Rusije na tla Ukrajine. Torej, njihov načrt je po vsej verjetnosti imel širšo težišče, ki ga mi morda nismo opazili že na začetku. Zdaj je šlo v tej fazi samo zgleda za daljinsko sprožitev tega eksploziva na obeh daljnovodih, ne, z večjim, na večjih mestih. Dejansko pa Putinov režim, imperij z lakom, jaz pravim, pa tudi mnogi analitiki, dela tudi neracionalne stvari. Ne. Dela neracionalne stvari v vsej svoji fazi te vojne, zdaj še posebej, ko pada del njihovega načrta, pada, torej oni v prvi fazi niso osvojili Kijeva, glavno mesto ni padlo, ta odboj se je zgodil, morali so se začeti umikati, sedaj morate vedeti, je sama linija je poteka je na 2300 km, gre za največje bojišče po drugi svetovni vojni na evropskih tleh. In lahko bi rekel, da ta operacija, jaz bi rekel, ko pravi Putin, mi pravimo vojna, seveda je vojna, ne, pa gre že v tretjo fazo. Je na tretji točki, tretja točka omeni, da ne gre samo za stabilizirano obrambno linijo strani Ukrajine, ampak da gre za protiofezivo, kar zdaj opazujemo, za osvobajanje. Torej gre za močno protiofezivo, kjer zmaguje predvsem visoka tehnologija in lahko bi rekel, in veliko bojevniško srce ukrajinskih domoljubov. Samo še na hitro zadnje vprašanje. Glejte, Biden je napovedal, ko je napovedal napad Rusije na Ukrajino, je, mislim, da čez dva dni se res to zgodilo. Še nekaj napovedi se je tako uresničilo. Pred dvema dnevoma ali pred enim pa je napovedal jedrski napad pravzaprav Rusije. Kaj nas čaka? Ja, zdaj morate vedeti, Putin je seveda vsa ta zasedba in hitra razglasita aneksiranja torej teh območij, s katerih se v bistvu zdaj že ruska vojska tudi umika, ne, v bistvu dobiva, je velika, to bo neka kvazi pravna podlaga, da vkolikor bo prišlo do osvobajanja potem teh večjih vseh štirih regij, ne, še posebej Zaporožje, kjer je največja jedrska elektrarna v bistvu v Evropi, ne, morate vedeti, tukaj za 6 reaktorov moči več kot 950 megavatov, lahko si predstavljamo, slovenska Krško ima 700 megavatni reaktor, ne, to meni, to gre za res veliko zadevo, ne, tudi energetsko potem odvisnost v naslednji fazi, je, da se bo potem na podlagi tega bo imel tako zvano kvazi argument, da je bilo napadeno rusko zemlje in da na podlagi tega napada na rusko zemlje, ne, lahko uporabi po sovjetski, torej po ruski vojaški doktrini tudi vsaj v prvi fazi torej taktično atomsko orožje. Moramo opozoriti, ne, taktično atomsko orožje je manjšega dosega, manjšega eksplozij, ki pa je lahko velika navadnost potem za more bitno uporabo tako zvanega strateškega atomskega orožja, tu prej za medcelinske rakete, z zastrašujočimi, lahko veko, posledicami za civilizacijo, za svet in za vse ostalo. Kolikšna je verjetnost, da bo prišlo do tega, po vaše? Težko je to ugibati, ne. Lahko vam povem, danes je dan, rojstni dan, 70. rojstni dan gospoda Putina, ne. Nekateri analitiki so predvidevali, da bo to, ta neprijetnost se zgodila tudi že na današnji dan. Tako da, jaz bi rekel temu, da bolj bo odločna zahodni svet, demokratičen in civiliziran zahodni svet proti imperiju zla, bolj bodo tudi ljudje okrog Putina začeli razmišljati, da ta sistem tudi, če vrže, ne bo preživel. Da tudi, veste, vsak išče svoje pot, preživete za sebe, svojo družino, svoje otroke. Ne? In verjamte mi, da so v skušnjavi številni tudi ruski vojaški poveljniki, njihovi najbližji, tudi navadni vojaki, kot vidite, Putin je odprl tudi odprte karte, ne, ker ko je sprožil delno mobilizacijo, je dejansko povedal, da ne gre za operacijo, ampak da gre za vojno.
Ne, dejansko se je odkril. Odkril je vse svojo, kar je skrival do zdaj. Tako da popolno delovanje Evropske unije, pa tudi zaveznikov v NATO, ravno na podlagi tega, kar sem danes povedal, da sodelujemo na humanitarni, vojaški, diplomatski in pa politični ravni, da bo bolj stisnjen kot, manj bo imel argumentov za uporabo takšnega orožja. Manj bo imel nekih sledilcev, bolj bomo preprečili tudi številne medije, ki so še vedno v Sloveniji obstajajo, portale, ki so zelo prorusko usmerjeni, delajo neko zgago, tudi v naš medijski prostor opazujem, da se to ni z tem napadom nekako padlo ali pa se je znalo iz tega časa, je ta možnost potem nekoliko manjša. Ne? Psihopati, kot sem omenil gospoda Putina leta 2014 v parlamentu, mislim 2014 ali 2013, ene mojih prvih resnih debat na to temo Rusije. Lahko povem, da sem z leve opozicije takrat doživel veliko kritiko, kaj si jaz predstavljam, da govorim o psihopatu. Takrat je bila rusofilna zunanja politika veliko, zelo na mesto in tudi v času tega obiska kolegica iz strani CDU-ja, ki sedaj v opoziciji, ne, ki je zelo kritizirala, recimo, če sem jaz bil tiho do naše vlade, nekako na tem parketu, nočeš odpeti naših notranjih političnih problemov, je ona bila zelo kritična. Kritična ravno zaradi tega, ker je mala Slovenija dala več kot 30 bojnih vozil pehote in donirala tudi še 30 obnovljenih tankov M55S, kar je za slovenski BDP, za slovensko prebivalstvo, lahko bi rekel, velik doprinos ob vseh ostalih humanitarni opremi, ki je šla v Rusijo. Tako da, Nemčija ima velik problem. Njihova leva politika, kot naša, je bila izdatno financirana z ruskim kapitalom, denarjem, imela močno podporo. Zato tudi naša zadrega, ne, verjame, da tudi del te zadrege ravno se zdaj odvija z neko dodračno politiko na zunanje ministrstvo. Ne. Jaz sem gospod Fajon, vsaj v tem zunanje političnem smislu, kot nekdanje evropsko poslanko, sem verjel, da je iskrena, da zna pravilno detektirati, kdo je tu agresor in pa žrtev. Jaz ne nisem na začetku zaznal nekih rusofilnih idej, kot jih imajo nekateri člani njene stranke ali pa ljudje, ki danes delajo tudi na zunanje ministrstvo ali pa so bili zamenjani. Ravno sedaj, ko pa izdaje take izjave, pa se bojim, da je močno, da ne kreira ona te zunanje politike, ampak da je kreirajo ravno ljudje, ki so množično romali k Putinu v Moskvo. Hvala za ta pogovor. Najlepša hvala tudi vam. Vsako leto 6. oktobra praznujemo Svetovni dan cerebralne paralize, ki je del svetovne kampanje ozaveščanja o cerebralni paralizi, najpogostejši telesni okvari v otroštvu. Zveza Sonček ga bo obeležila z dnevi odprtih vrat v svojih centrih, pohodi z zelenimi baloni in manjšimi prireditvami, več stavb pa je bilo zvečer osvetljenih v zeleni barvi. Naš gost je direktor Zveze Sonček Iztok Suhadolnik. Lepo pozdravljeni, gospod Suhadolnik. Lep pozdrav. Torej, 6. oktobra obeležujemo dan cerebralne paralize. Kakšna je ta bolezen in koliko ljudi je pravzaprav prizadetih? 6. oktober smo v skupnosti, svetovni skupnosti opredelili kot mednarodni dan cerebralne paralize, ker želimo s tem dnevom ozaveščati tudi o osebah s cerebralno paralizo. Cerebralna paraliza je stanje oziroma je diagnoza, ki se zgodi zaradi poškodbe nedozorelih možgan in sicer običajno ali v času nosečnosti, ob porodu ali v prvih letih otrokovega življenja, ko so otrokovi možgani utrpeli neko posledico. Zato prihaja do motnje pri gibanju in drži telesa, lahko temu rečemo telesna oviranost, ob tem pa se v veliko primerih lahko dogajajo tudi druge zdravstvene težave in oviranosti. Naprimer, duševna manj razvitost oziroma intelektualna nižja zmožnost, lahko so osebe, otroci tudi z slabovidni, slepi, z gluhoto. Epilepsija je ena izmed bolezni, ki pogosto spremlja cerebralno paralizo, tudi druge presnovne ali kakšne druge težave, vendar v osnovi marsikdaj to izhaja prav zaradi cerebralne paralize.
V zvezi Sonček združujete društva z vse Slovenije. Koliko je teh društev, koliko imajo te društva članov in s čim se ukvarjajo? V Sloveniji je v našo zvezo vključenih 15 regijskih društev in še 3 društva, ki delujejo na območju celotne države. To je Društvo za pomoč prezgodaj rojenim otrokom, Sončkov klub in Športno društvo Sonček. Vsa ta naša društva združujejo preko 4000 članov, ki pa so tako osebe z invalidnostjo, osebe s cerebralno paralizo, lahko tudi drugimi invalidnostmi, ker nismo omejeni zgolj na cerebralno paralizo. Člani so tudi njihovi družinski člani, svojci, strokovnjaki, prostovoljci, vsi, ki pač želijo k nam, pri nas sodelovati. Po neki statistiki, ki ni prav uradna statistika, je cirka 1800 oseb z invalidnostjo od teh nekaj čez 4000 članov. Ocenjujemo pa, da po zdravstvenih podatkih oziroma ocenah živi v Sloveniji med 4 in 5 tisoč oseb s cerebralno paralizo. No in če gremo zdaj k aktualnim temam, s katerimi se ukvarjate v zvezi, najprej imate potrebo po spremembi ureditve družin z otroki z posebnimi oziroma dodatnimi potrebami. Kaj to pomeni? Tako je. V bistvu se je že precej spremenilo v zadnjih 4-5 letih tudi s prejemom zakona o celostni zgodnji obravnavi otrok s posebnimi potrebami, kjer se trudimo, da so tako otroci, kot tudi družine teh majhnih otrok z kakršnokoli razvojno motnjo, cerebralno paralizo, tudi drugo diagnozo, deležni tiste zdravstvene in tudi socialne pomoči, skrbi, da bo družina kot celota lahko funkcionirala in seveda, da bo otrok deležen tistih učinkovitih terapij, ki mu bodo pomagale, da bo lahko čim bolje napredoval v svojem razvoju. To je področje zgodnjega otroštva oziroma predšolskega obdobja. Seveda sodelujemo tudi pri pripravi oziroma spreminjanju zakonodaje na ostalih področjih. Zavzemamo se za to, da bi se obstoječ sistem socialno-varstvenih pomoči ali nadomestil, ki je na žalost po našem mnenju v nekaterih primerih diskriminatoren, uredil v nek sistem celovite pomoči družini, kar pomeni, da bi namesto, da ste danjega nadomestila za izgubljeni dohodek, ki ga lahko dobi eden od staršev, če zapusti trg dela, ker je v družini in skrbi za otroka za najtežjo oviranostjo, da bi to ureditev zamenjali na način, da taka pomoč pripada vsaki družini, ne glede na to, ali eden od staršev zapusti trg dela ali ne. Starši družine pa bi se odločale, na kakšen način bodo ta sredstva porabili, ker se nam zdi, da je malo nepošteno in včasih celo diskriminatorno do žensk, običajno mam, ki ostajajo doma, da ostajajo doma in so tiste, ki prevzemajo že tako ali tako največji delež skrbi za otroke. V primeru otroka z oviranostjo, otroka s posebnimi potrebami, dodatnimi potrebami, pa je to breme za njih še večje. Zato govorimo o tem, da bi morala družina biti obravnavana kot celota, dobiti tisto pomoč in nadomestila, ki jih potrebuje in seveda staršem zaradi tega ne bi bilo potrebno zapustiti trga dela. Ja. Na ta način ostajajo aktivni in so v bistvu kreativni, kljub temu, da imajo bistveno več, da rečem, večji obseg nalog in zadolžitev, ki jih morajo narediti. Običajno so in terapije, in zdravniški pregledi, in še marsikaj drugega, da ne bi zaradi tega ostajali socialno izključeni. Hkrati pa pričakujete od države, da začne strategijo deinstitucionalizacije za osebe s cerebralno paralizo. Seveda, to se nanaša predvsem na odrasle osebe. Seveda se deloma nanaša tudi na otroke. V
Sloveniji smo v času skupne države v preteklosti razvili zelo dober v navednicah sistem invalidskega varstva za otroke z invalidnostmi, ki smo jih usmerjali v zato ustanovljene zavode, kar pomeni, da so že kot otroci odhajali iz družine v zavod in se v družino vračali za vikende ali počitnice, kar je po našem mnenju neustrezno. Če bi bile zavodske oblike res najbolj primerna oblika, potem lahko v šali rečemo, bi v zavode dali najprej otroke, ki nimajo nobenih težav, ker bodo tam najbolj napredovali. Pa temu ni tako. Nepošteno, ne? Otrok je zanesljivo otrok, ki mora odraščati v družini. Seveda so primeri, ko to ne bo mogoče, ampak teh je malo in jih bomo reševali na druge načine. Za večino pa mislim, tudi za otroke s posebnimi potrebami, je pametno, dobro in najboljše, da odraščajo v družini, da odraščajo v domačem okolju, da hodijo v šole svojega šolskega okoliša skupaj s svojimi sovrstniki. To so pa te inkluzivne šole, o katerih tudi govorite in se borite, ne, za njih. Seveda. Ja. Zakaj Zveza Sonček že 25 let govori o eni šoli za vse? Zato, ker smo to videli tudi na Zahodu. Ni sicer najboljši primer Italija, ki je ukinila posebne šole že v 70-ih letih. Italija pa kar razvita na tem področju, se mi zdi. Ne? Seveda je, zaradi tega, ker so se to nekoč odločili, res da so se odločili brez vnaprejšnjih dobrih rešitev in so te rešitve naredili zdaj sproti, dobesedno. Ampak njihov odnos do oseb z invalidnosti je zelo vključujoč, strpen, nediskriminatoren. Odnos celotne populacije, prebivalstva. In če se je Švedska, Avstrija in vsi ostali odločili, da segregiranega šolstva več ne potrebujejo, ker je bolj pomembno, da je otrok vključen v svojo sredino, da se uči, usposablja, vzgaja v družbi svojih sovrstnikov, kljub temu, da je oseba s cerebralno paralizo, z Downovim sindromom ali drugo diagnozo, ki ne bo nikoli obvladal poštevanke, tako kot je obvladajo vsi ostali, je pomembno, da sobiva s svojimi sovrstniki. Na ta način so, da rečem, imeli korist oboji. Otroci brez posebnih potreb, ker so postali bolj empatični, ker imajo svoje sovrstnike za sebi enake, čeprav marsičesa ne zmorejo. In seveda tudi otroci s posebnimi potrebami so v vzpodbudnem okolju, imajo dobre vzpodbude in se ne nazadnje učimo se s posnemanjem. In tudi tukaj je prednost tega. Mi k tem splošnim obrazložitvam in utemelitvam, zakaj je ena šola, dodajamo še tretji argument. Ta tretji argument je, da vsi ti otroci brez posebnih potreb bodo nekoč starši. Bodo starši, ki se jim bodo rodili otroci. In tudi njim se lahko rodijo otroci s takim sindromom, cerebralno paralizo ali kakršnokoli drugo razvojno motnjo. Ker bodo vedeli, da so odraščali s sošolcem, ki je tudi imel težave, bo verjetno faza in čas sprejemanja drugačnosti svojega otroka, čeprav je bil pričakovan popolnoma otrok brez kakršnih koli težav, lažje sprejeli in se vključili v družbo, ne pa, da se iščejo čudežne terapije, čudežna zdravila. Seveda, marsikatera zdravila so danes na voljo za kakšne zadeve. Ampak pri cerebralni paralizi, ko govorimo o poškodbi nedozorelih možgan, nekih zdravil ni. So možnosti, so vaje, so usposabljanja, ki pa ne bodo nikoli odpravile te okvare, bodo lahko samo izboljšalo funkcionalnost posameznika. Ampak funkcionalnost posameznika lahko izboljšamo tudi s tem, da je v družbi, da je sprejet, da je vključen in da mu tam, kjer nekdo sam ne zmore, pripomoremo vsi ostali državljani. In če je robnik prevelik in je z vozičkom težko pride čez, je potem smo tisti, ki nam nič ni trenutno,
tisti, ki lahko pripomoremo in nekaj naredimo za svojega sodržavljana. Glede, Slovenija je okrog 3000 ljudi, ki nima volilne pravice. Mnogi izmed njih so prav bolniki s cerebralno paralizo in vi se borite za spremembo tega volilnega zakona. V bistvu je ta omejitev oziroma odvzem volilne pravice opredeljen v zakonu o volitvah v državni zbor. Tako je, menimo, da je volilna pravica temeljna človekova pravica, ki je zapisana v ustavi, ki velja po mednarodnih dokumentih in je to pravica, ki nikomur ne bi smela biti oduzeta. Nažalost smo tudi v Sloveniji povzeli prakso skupne države in nadaljevali z oduzemanjem volilne pravice največkrat osebam z nižjimi intelektualnimi zmožnostmi, po starem povedanem osebam z duševno prizadetostjo, zato, ker se je smatralo, da ne razumejo namena in pomena volitev. Ta zadeva je bila vezana tudi na podaljšanje roditeljske pravice njihovih staršev po njihovi polnoletnosti, tako da je bilo do leta 2002-2003 verjetno več kot 10.000 ljudi brez volilne pravice, kar pa se je takrat že prvič urejalo za odločbo ustavnega sodišča, vendar smo od leta 2006 zopet pridelali, če rečem po domače, več kot 3000 oseb, za katere se ocenjuje, da ne razumejo pomena in namena volitev. Mi zagovarjamo, da moramo imeti vsi enake pravice. Kako jih bomo uresničevali, kako jih bomo udejanili, je stvar vsakega posameznika. In za nas se zdi neutemeljen argument, da lahko 3000 polnoletnih državljanov v Sloveniji spremeni ureditev, volilne postopke in ne vem, kaj še vse ostalo. Pomembno se nam pa zdi, da imajo vsi ljudje, vsi odrasli polnoletni državljani volilno pravico, ker ne nazadnje to pomeni človeško dostojanstvo. Če rečem malo bolj grdo, ljudje brez volilne pravice so drugorazredni državljani. Gospod Suhadolnji, hvala za obisk v našem studiju. Hvala. Drage gledalke in gledalci, hvala, ker ste bili z nami. Želimo vam čim bolj prijeten vikend. Lep pozdrav.